Zdaj bomo dobili v studio kuverte, Katja je že prišla nazaj z bankomata. In ja, kuverti sta že tukaj, tako da pogledamo, kakšno je vajno stanje. Anja je rekla, da tebe pa sploh... Jaz sem skoraj 200 minusa, ja. Sploh zanima, koliko imaš. Mislim, sploh zanima. 196 si rekla, mislim, da si v minusu. Ja. A, minus 196. Evo, izvoli. Hvala. Anja Ramšak je v minusu 196 evrov in 16 centov. Bravo. Bravo. Tukaj razpoložljivo imaš, Anja, še 103 evre celih 84. Dovolj, da častiš rundo po tem soočenju, pa pa ne vemo, kaj bo. Bova z deželakom šla sama. Z veseljem, ne? Ok, to je deželakov listek. Ok. Ok. Izvoli, ti dam kar izpisek. Evo, Anja, evo, deželak, to je pa tvoj, to je pa zdaj tvoj. Ti si pa rekel, da imaš pa 550 evrov ja. Plusa, ker si dobil neko nakazilo. Ja, danes sem dobil en del denarja, ja. Pol ti je nekdo spizdol kar velik denarja, ker si v plusu 25 evrov in 59 centov. Oh my god. 25 evrov si v plusu, Miha. No. Razpoložljivo stanje. Razpoložljivo stanje je pa 325 evrov. Tok imaš pa še razpoložljivga. Spravo, ja, ti daš dolgo za Anja, boš ti častila. Čaki, ti imaš več denarja. A ja, dobro. Anja je v minusu 196, ti pa v plusu 25. Se pravi, ti imaš 200 evrov več kot ona. Kaj pa, če bi ti častil? A ja, čakaš, da rečem? A ja, veš, kaj sem ti hotel povedati? Če nas rad poslušaš zjutraj Denis Audi Show, polajkaj še Facebook, pa polajkaj še Instagram, polajkaj, kar lahko polajkaš, stari, sam polajkaj. Aj prav, polajkaj pa poslušaj.